prevevajo čudoviti občutki, kljub temu, da nas danes zaliva dež, včeraj nas je obsipaval sneg, tako da smo imeli precej dela s snegom, odkibavanjem, tako da. Ampak vesela sem, da letos, drugo leto zapored odpiramo drsališče na prostem v Kamniku. Vsega tega seveda ne bi bilo, če se na občini Kamnik ne bi odločili in da se letos podali v nakup drsališča. Vsega tega ne bi bilo brez naporov številnih ljudi, ki so pri tem sodelovali, na prvem mestu seveda gospoda župana Tonta Smolnikarja, podžupana Branta Goluboviča in vse ekipe, ki se je dolgo časa trudila okoli drsališča, ekipe Tomaža Staparja, naših delavcev Mirna Jereba, Jožeta Lesa in naših deklet Nuše in Alenke. Brez vseh ne bi bilo tega drsališča. Samo še nekaj besed, vidite, letos smo v šotoru, smo na toplem, pod streho, kot bi že prej domnevali oziroma predvidevali, da nas lahko letos vreme malce okrog prinese in v tem šotoru se bo skozi cel december ob drsališču dogajalo marsikaj, razne prireditve, koncerti na tem odru in tudi stvari, ki bodo ob drsališču, kot nekaj programa nadaljujemo, kot smo že lani začeli, drsajmo z znanimi Kamničani, bo naša Petra vodila ob nedeljah, potem ob petkih zvečer, DJ večeri, ob sobotah domače skupine, tako da program bo zanimiv. Torej, da bi eno leto, kot rečemo, vrgli kost, letos pa seveda vas pustili brez tega, da se višla. Zato smo skozi vse leto razmišljali, kombinirali in se odločili, da smo že letos v rebalansu namenili denar za nakup tega drsališča, kajti cena ni majhna, ampak smo začunali, da bomo v dobrih treh letih, če bi plačevali najemnino, tudi to ceno preživeli in seveda imeli tudi v prihodnih letih svoje lastno drsališče, torej drsališče, ki bo lahko vsako leto stalo tudi brez finančnih težav. Jaz sem zdaj od rebalansa naprej, ko smo sprejeli ta sklep, ko smo namenili ta denar, za drsališče sem treniral, sem želel danes drsalkami, otvorno drsališče, žal me je drž odvrnil od te namere, tako da bosta Andreja in Milan meda ob upolipi tudi na drsališču kljub temu zaplesala. Se bo to naša popotnica tudi bližnjim prezovanjem v mesecu decembru in seveda predvsem želim, uživajte. Z eno malim podarkom, ki ga pa Andreja ni povedala, ne bomo drsališče imeli pred pol leta skupaj, kot so smo imeli lani, ampak ga bomo, mislim, da tam nekje 18. decembra zaprli, tako da ne bomo vlekli čez počitnice. Lahko pa, če bo snega, kaj maja, junija ga pa ponovno postavimo.